Lahka gospodarska vozila Renault imajo dovolj prostora za vsako družinsko poslovno zgodbo. Smo podjetje mizarstvo Janez Šporar z 20-letno mizarsko tradicijo izdelave pohištva in notranje opreme po meri. Izdelamo vam tudi klasično pohištvo, kot tudi moderne sestave, ki bodo odraz vašega osebnega sloga. Oglejte si naše izdelke tudi v razstavnem salonu Opa v poslovni stavbi Hedera v Novem mestu, kjer bomo skupaj uresničili vaše želje. Poiščete pa nas lahko tudi na www.sporar.net. Pot do uspeha podjetja je lažja z zanesljivimi in predanimi člani, kot so lahka gospodarska vozila Renault. Povabite jih v svojo družino.